pravi, da jaz plesat ne znam? Ti pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Ti pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Ti pravimo, da ne znaš. O ne, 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 jaz to znam, jaz to znam. Hišica. Ni ga še. Oh, koliko je že ura? Kako dolgo sem spala? Oh. Oh, kaj pa moja Runja? Kar hiter Marko te pokličem in vprašam, kje je. Halo, Marko? Halo, Marko, prosim. Živjo, Marko. Veš, včeraj sem obiskala Božička. Kaj? Koga? Ja, včeraj sem presenetila Božička ter mu prinesla darilo. Veš, kako ga je bil vesel. Skupaj sva gledala tiste posnetke iz Zemovega žura. In potem se mu je kar naenkrat tako zelo mudilo in jaz sem ostala sama tukaj. Se veš, ne morem pustiti kar odprto hišo. In ko sem se zjutraj zbudila, me je zaskrbela, kako sta Ronja in Indija, zato te kličem. Ronja in Indija, ja, tukaj nekje sta, se igrata, nič ni narobe, ne rabeš nič skrbeti, pa Božička pozdravi. No, super, potem pa lahko ostanem še malo tukaj. Lepo se imej. Joj, zdaj me pa že kliče Saša, se slišva, adio. Ja, Saša, prosim. Halo, Anitka, a veš, kaj mi je Božiček prinesel? No, kaj? Onga medvedka, ki sem si ga skoraj želela. Ja, vem. Kako veš? Pa nita se ga še nisi videla. O, seveda sem ga. Celo pomagala sem mu ga zavit. Dej, Anitka, ti mene zdaj hecaš. Ne, pa ne, ker sem jaz zdajle v Božičkovi hiši. Čak. Anitka, kje praviš, da si? V Božičkovi hiši, ali kaj? Ja, včeraj sem prišla in sem ga presenetila, prinesla sem mu kaseto s posnetki iz Božičnega žura. Pa to je ful dober! In ne morem zdaj kar od tukaj pa pustiti hišo odprto, a veš? Jaz bi tudi rada tukaj videla, ki je Božiček doma. A je mogoče kakšna možnost, da tudi jaz tja pridem? Pa bi pol recimo tudi Ireno poklicala, pa bi lahko ona tudi za mano prišla. Ja, to je pa super ideja. Pa mi saj ne bi bil dolg čas. Že letiva, pa hitro prideva. Adio, čau. Je, super, čau. Super, Božiček bo zagotovo vesel. Ja, ampak ker je v teli hiški malo bolj tesno, je potrebno zdaj le malo pospraviti. Se jaz toči zastopam, Božiček je imel toliko dela, da zdaj ni imel časa nič pospraviti. Najbolje je, da še malo pometem. Med tem pa lahko pogledam, kaj je še na televiziji. O, poglej, Latino. Nada como el repique de mi
serino, con savona me n'hai haino, per sentita casa vellonera, para que te olvides de todas tus penas, y esta noche quiero más, y esta noche quiero fiesta, yeah, yeah. Hoy no habrá mal que por bien no venga, unamos los corazones, hoy todos somos Nekdo trka. Že Božiček nazaj. Saša, to je pa hiter prišla. Ej, a je kdo doma? Saši! Ja, Božja! Nitka! Dej ti men povej, jo? A si z raketo, s Ferrarijem ali z metlo? A prišla sem ali kaj? Seveda. Tale s Ferrarijem bi bilo pa res fajn. A, no da. Res, ka Tržica mi se zmer mudi, ko se peljemo iz poplesnega mesta v Grosuple, Vrk in kot Tržič. Vse posod po Sloveniji, veš, koliko je to delač? Kako bi šibala? Matej, sem za pozim bi bile dobre, pa tudi temo vesanke, veš? Ja, imaš prav, une, fantič mlad prisanka se, še si za ovinka. Ej, pet greva noter, pet, še. A grem lahko pogledat Tržičko. Ja, se vede, ko mi čakam, pa ti. Pa vrata zapri. Še moja potica. Glej, Saši, tole je pa Božičkova soba. Vidiš, tamle on spi? Tam so pa darila zavijala, veš? Zato vem za tvojega medvedka. Ja. Hudo dobro, koliko je lepo. Poglej, tam na televiziji se pa zdaj vrtijo maruške plešejo, ki so bedniki. Rihanna, girl going back, take three, action, ho! You have my heart, and we'll never be worlds apart, maybe in magazines, but you still be my star, baby, cause in the dark, you can't see shiny cars.
spomniš, ko so zadnjič plesale v daj na zdravje? Sam tole zdežniki so pa res dobro natrenirale, veš? A jo sem res, na zdravje smo tudi metršice zanč plesale, ja, veš? Ja, ko mi čakam, da bom videla posnetek. Veš, kako smo lepo plesale, še Boštjan nas je prav posebej pohvalil. Joj, ko mi čakam. Meni je pa Jasna rekla, da bo k nam prišla verjetno spet na trebušne plese. A dej nehi. Ja. Sem zanč je ful dobro zaplesala tist trebušen ples Boštjanu za darilo, veš? Sem res, tršica. Nekaj sem Božičku za darilo prinesla. A ti tudi? Ja. Joj, veš, koliko je bil on mojega darila vesel. Lej. A misliš, da mu bo všeč? Jo, a si jo sama spekla. Wow, orehova potica. Ha? A si jo sama spekla? No, ne čist sama, no. Ni lepo lagata, ne? Ne, Božičku to sigurno ne bi bilo všeč. Mm-mm. Ja, ok. Čist po pravici. Pomagala mi jo izpeč moja babi Joži. Res? Res? Jaz sem pa zraven pomagala malo testo za mesec, ja. Pa še malo orehove... Hama, ne? Ne, tršica, to del... pa ne. Moja babi pozna za to prav poseben recept, za to bolezen, veš. Res. Aha. Zraven sem mogla skozi žvižgat. Pokaž, kako si to dela. A ti pokažem? Ja. Aha. Malo ne dela tale recept. Ampak vsaj potica je cela. To imaš pa tudi res. Mm, veš dobra. Kaj, jaz jo dam kar na mizo, da bo Božiček videl, ko bo prišel. Dej. Jaz upam, da mu bo ful dobra. A grem odpret? Ne, grem jaz. Je že prišlo. Kdo če je prišlo? Ja, Božiček, kdo? Joj, ni ga še. Ne, ampak se bo hitro, sigurno bo prišel. A se gremo malo same zabavati pa? Pej, ok. Naša četrica, koraka, strumna in vesela. Da Božička spet pričaka in bo spet vesela. Da Božička spet pričaka in bo spet vesela. Jupi! Opa! Super! Kako dobra koreografija. To bi lahko še naše otroke naučili, pa pol tudi Božička. Božička, ja. Tršica, si ga videla zanič, kako je plesil pancrtanc. Pa z uno vlečenco se je kar na smučkah privlekel v plesno mesto. Ja. Kaj se je? Ja, res! Jah, on se zmer malo heta, no. Ampak sej ni važen. Lej pa zdaj, pancrta. Smuška je res lepo, sam če ne bo to mrzlo, sam če ne bi to pihalo, dejmo zdržati sam še malo, pol bomo šli pa do, smuče bomo dal okoli, nekaj šipa dol po glas, šli bomo na pancrtan, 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 dobro si kataleštan, malo dolino, malo kran, prinok nam na pancrtan, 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 dobro si kataleštan, dej ne potno tak zaspan, prinok nam na na Bomo na pancrtan, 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 dobro si kataleštan,
kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Sad ne znam. O ne, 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 jaz to znam. Kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Sad ne znam. Dej, punce, gremo še malo božično jelko ukrasit. Lej, tlele so še medenjaki. Veš, kako lepo dišijo? Jaz bi jih kar pojedla. Kako bo lepa. Kako bo vesel. Jaz sem bila včeraj tako vesela, ko sem k Božičku prišla. To je res nekaj posebenega, a ne? Aha, ja. Prav lepo hiško ima. Super, tako bi tudi jaz imela. Punce! Božiček gre! Kje? Lega, dejmo se skrit! Anita! Anitka, šnitka! Anitka, nitka, kje si? Ja, kje pa je? No ja. Sem mislil, da me bo počakala, da bo vsaj nekaj še skupaj zaplesala. No, je prišla pa samo razmetat. Nič. Jaz se bom kar odpravil na zaslužen dopust. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval tukaj ribce, žabce, alpaki. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke, bomo še rabil. Fantje smo punce na pomol povabil, da bi jih nekaj skupaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč. Na pomol povabil, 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 na pomol sem povabil, da bi jih nekaj skupaj naučil, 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 bi nas nekaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč, pade noč, pade noč, na pomoč, na pomoč, na pomoč. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval tukaj ribce, žabce, alpaki. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke, bomo še rabil. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval tukaj ribce, žabce, alpaki. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke, bomo še rabil. Thank you.
fa fa fanti smo punce na pomol povabil. Povabil, povabil, na pomol so povabil. Da bi jih neki skupaj naučil. Naučil, naučil, bi nas neki naučil. Da bi pokazali, ko pade noč. Pade noč, pade noč, pade noč, pade noč. Na pomoč, na pomoč, na pomoč. Mi gremo pa na morje se plavat naučit. Da bomo plavat tuk krvice, žabce al pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil. Rukavške, šlavke, sanko, palke, bomo še rabil. Mi gremo pa na morje se plavat naučit. Da bomo plavat tuk krvice, žabce al pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil. Rukavške, šlavke, sanko, palke, bomo še rabil. Morski psov iz morja. Kaj ste mi to zakuhali? Saška, Irena, Anita. Ja, Božiček, ne se jezit. A veš, tebe ni bilo, meni je bilo pa dolg čas. In potem me je Saška poklicala po telefonu in je rekla, da bi tudi ona rada videla tvojo hiško, pa Irena tudi. In osebno sta se prišli zahvaliti za darila. Hvala, Božiček! Samo zakaj ste me tako prestrašile? No, veste kaj, jaz se ravno kar odpravljam na Bahame. Pa na Bahame? Sem ja. Božiček, jaz grem pa zdaj domov. Domov, počakaj, ja, moram iti pogledat, kaj si mi prinesel. A kaj sem ti prinesel? Ja. Nič ti nisem prinesel. Pa sej se hecam. Tebi sem prinesel največje darilo. Jupi! Potem pa, juhu! Juhu, največje darilo. Potem pa jaz kar grem pogledat. Počakaj, počakaj. Bomo šli vsi skupaj. Jaz grem na Bahame, ampak predno gremo, bi lahko še nekaj skupaj zapisali. Naprav, pa dejmo hiter, dejmo, ker se meni mudi. Ja, če greš na Bahame, dejmo tisto na Bahame. Dejmo. Na Bahame. Pazi. Yeah.
Adijo, otroci! Mi se pa vidimo naslednje leto, ne? Adijo! Tele Bahami so me pa čisto zmešali. Skoraj bi pozabil še svoje plavutke in masko. Božičen večer. Kam pa ti že greš zdajle? Ja, veš kaj, danes grem pa jaz tega presenetiti, pa imam še dolgo pot. Adijo! Lepo se mej, adijo!
Ja pa kdo je? Božiček! Anita je živjo, ravno prav si prišla, kar stopi noter, no, stopi noter. Božičkova hiša, kakšna postelja. Pa darila imaš. Joj, kakšne lepe stvari, a tole pa spisek. Božiček, a se lahko jaz malo sedem? Ja, seveda, seveda, kar izvoli. Hvala. Izvoli. Nitka, in ne boš verjela, ravno pomoč potrebujem. Pomoč? Danes? Na božični večer? Ja, veliko dela še imam, pa se mislim, če bi mi malo pomagala, ne? Aha, ja no, seveda, z veseljem ti bom pomagala. No, super. Veš, ker danes? Ker je božični večer, delim darila, ne? No, malo jih je razdelil že Miklavž, dedek Mraz jih bo tudi še, ampak danes na božični večer jih delim, ja. Ja, seveda, ampak Božiček, danes sem jaz prišla k tebi zato, da bi ti prinesla darilo. Darilo? Poglej, Božiček. Anitka, sem ti že povedal, da danes darila delim jaz. Le, prinesla sem ti kaseto iz božičnega plesa, ko si plesal. Evo. Si boš lahko pogledal. No, takemu darilu se pa ne morem upreti. Izvoli. Evo, in kako lepo je zavito. To si sama zavila? Ja. Čakaj, da vidim. Tole? Evo. Anitka, daj, ti si bliži, no, daj ti tole v video rekorder noter. Seveda, z veseljem. Tovarišica iz plesnega mesta, Luškane. In kako ste lepo zaplesale. To smo samo za tebe zaplesale, veš, Božiček? Samo za mene. Ti mogoče veš, katera bo naslednja točka? Ja, naslednja točka je pa bosa noga. Bosa noga, to pa poznam. Seveda. Poslušaj. Bosa noga. Kako že gre? Kako se dobro trese. Kako se dobro trese, ko se dobro pleše, kako super, že. Super, bravo. Ja. Božiček, ti si največja plesna faca na svetu. Ja. Se hodim v plesno mesto. Bosa noga! Hit.
Lahko si punca ali fant, mogoče tam nekje vmes. Lahko si mlad ali star, ja to zdravilo je za stres. Moja sestra ga še zna in babica že cepeta, zvija se kak lista v stilu twista. Vzame še lisa, bitle carje harmonije, mečeš in opazuješ delovanje kemije. Obrzi lakasne špičake, obrzi pisane sandale. In ko misliš, da je konec in nam se tiče zbi, tiče zapije. Anitka, zdaj je pa tudi čaj že pripravljen. Aha. Čakaj. Evo ga. Dober božični čaj. Oh. Boš malo, ne? Seveda, z veseljem. Božični čaj je najboljši, veš? Cin, zvončki pojejo. Cin, zvončki pojejo. Jo, veš, tale ples, cin, sem pa kar dobro znal, ne? Ja, seveda se, to je tvoj ples. Malo si mi že pomagala, ko sva ga ponovila, takrat se spomniš. Seveda, ko sva naučila otroke. Ampak zdaj ga znam tako dobro, da sem naučil celo Dedka Mraza. Kaj? A veš, kako bi bili otroci v plesnem mestu veseli, če bi kdaj z njimi zaplesal tudi Dedek Mraz? Ja, sploh ni problema. Ga bom takoj poklical. A re? Ja, seveda. Super. Čakaj, kam sem pa dal številko?
Aha, tule imam. Čakaj. 4, 7, 5, 6. Že zvoni, Anitka, že zvoni. Je. Halo, halo, 300 medvedov na sankah. Halo? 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 A je ta telefon zamrznil ali kaj? Halo? Aha. Ej, a slišiš, kako si, Božiček tukaj? O, Božiček. Kako lepo, da si me poklical. Ja, a si že pripravil darila? Ja, darila. Ja, delam kot zamorc. No, pa se ti imaš še nekaj časa, ne? Meni se pa že ful mudi, veš. Ja, ni problema, še nekaj. Tisoč pisem odprem, še nekaj tisoč daril pripravim in... Počak zdaj z darili. A se spomniš, kako sva plesala, ko sem te obiskal prejšnji teden? Joj, Božiček, kako je bilo lušno. Škoda, da nisem imel fotoaparata pri sebi. Fotoaparat se reče, veš. No, ni važno. Hočem ti povedati, da te Anitka iz plesnega mesta vabi v plesno mesto. Se veš, tam se pleše blazno resno. Leva, desna, ena, dva. Hitro vsak že plesat zna. Jo. To je pa super. Z veseljem pridem. Z največjim veseljem pridem. Božiček, poslušaj. A nimaš ti ravno danes največ dela? Midva pa takole čvekava po telefonu. Telefonu se reče, po telefonu. Ja, dober, pa po feferonu, kakor hočeš. Po telefonu. Tale dedek prv se je malce naglušen, veš. Ja, seveda, res je, dedek Mraz. Danes je res moj poseben dan in zelo se mi mudi. Nasviden je, dedek Mraz. No, pa se vidiva. Adio, živjo. Se moram ja še darila zavit. Ja. Že prav za tega le Božička imam pa tudi jaz pripravljeno prav posebno darilo. Ha, Božiček, torto boš dobil, torto. No, deva Anitka, še nekaj daril zavijeva, pa sva. Ja, Božiček. A tale medvedek gre v tole rdečo vrečko? Ja, medvedki grejo v rdeče vrečke, slončki pa v tiste pisane vrečke. Upam, da jih bom imel dovolj. Ne vem. Poglej, Božiček, huda mravljica. Kje? Anita, kje? Pa tukaj na televiziji. A ja. Saj sem se samo malo hecal, veš. Ajoj, kako si me prestrašila. Ajaj, ta je huda mravljica, ta ples. Bila je huda mravljica, šest črnih nog je imela. Je migala, je vohala, je čudom ponorila. Mravljica po trgu je hodila, lončarju je čez piskre šla, pa vse mu je pobila. In kamorkoli je prišla, so vsi pred njo bežali,
je pokalo, je stokalo pod njenimi stopali. Oj, mravljica, požrešnica, le kaj je naredila? Še pika je pohrustala, samo rogi pustila. Seveda, to je čisto res, le kaj se pik šopiri. Šiš črnih nog ima mravljica, a pik ima le štiri. Če slišiš hudo mravljico po svetu godrnjati, obrni se, izbeži proč, kar zmorejo podplati. Pravi, da jaz plesat ne znam. Mi pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Plesat ne znam. Mi pravimo, da ne znaš. Ma kdo pravi, da jaz plesat ne znam? Mi pravimo, da ne znaš. Anitka, veš, kaj sem se spomnil, Anitka? Kaj? Ali so otroci takrat zaplesali tudi robotka? Hm? Ja, poglej, ravno zdaj plešajo. Ja, pa ne. Yeah.
Takle robotak bi pa tudi meni zelo prav prišel, veš, da bi mi kdaj, ne vem, pobrisal prah ali pa mi pomagal zavijati darila. Lahko pa bi kdaj tudi skupaj zaplesala, ne? To bi bilo pa super. Je, super. Anita, kateri ples pa ti najraje plešeš? Recimo, jaz poznam tango, pa fuji-kuji. Fuji-kuji, ja, to je en ples na Fujiju ga plešem. A ja? Ja, pa ča-ča-ča, pa polko, ja seveda. Polko, a imaš ti najraje polko? Veš kaj, Božiček, jaz vse zelo rada plešem, ampak najrajš imam pa rock'n'roll. Rock'n'roll, ja, to je pa the best ples. Jo, kako smo ga mi plesali, ko smo bili še mlajši. Jo, pa kako smo punce v zrak metali. O, no poglej, emoške, kako ga plešajo. Takole, ja, takole. Zapojmo, hej, hej, rock'n'roll. Z Markotom plesala. Kako sva se vrtela? Kdo pa je Marko? Marko je pa moj plesavc. Aja, jo, to bi pa rad videl. Videla sta pa je zelo dobro plesala tale rock'n'roll. Imaš ti mogoče kakšen posnetek? Ne, žal posnetka danes nimam sabo, ampak mislim, da imam eno slikco. Slikca, da vidim. Poglej jo, tukaj je. Jo, čakaj. To pa ja, Aljažev stolp. Pa, a sta vidva to plesala na vrhu Triglava ali kaj? Seveda, točno nad tvojo severno steno. Jo,
pa kako, kako ta je vrgel v zrak, tako da si bila še više od Triglava. Ja, seveda. Poglej, Božiček, ti hopari. Pa res. Listen, baby girl, I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby girl, once you get a dose of dough, you go want some more. So listen, baby girl, when I make it, I want you there, want you there, yeah. Ja, tale, hop, hop, ples je pa res popularen. Božiča, hip hop se reče. No, enkrat bi moral jeti jaz do vaše Maruše, da bi me naučila tale hop hip. Božiček, ti si pa res posrečen. Veš, Maruša je trenerka svetovnih prvakinj in ne more kar vsak takoj v njeno skupino. No ja, sej vem, ampak jaz sem mislil, da bi takole, veš, ker sem že malo vadil, da bi mi šlo malo hitreje od nog, se reče, a ne? Čakaj, tule nekje sem imel nek CD. Ja, pa ne bo zdaj vse razmetal. Poglej, kako sva lepo zložila. Poglej, sem ga že našel, poglej ga. Božiče, to so pa trebušne plesalke. Ja, to so pa trebušne plesalke, seveda, ja. Te so mi še posebej pri srcu, kako plešajo. Takole pa. Božiček, daj poglej tlele na posnetko. Poglej, ravno trebušne plesavke, pa se boš lahko še kaj naučil. Ja, no samo to so še tiste najmlajše, ne? Ja, potem pridejo pa one malo večje. No, bom pa še tiste počakal. Yeah.
بالعربي كده عشان بص انا مش ناقص متهان بالعربي كده عشان بص ما ندخلش في وراه ماشي يابا بالعربي كده عشان بص انا مش ناقص متهان انا قلبي في ايدي ومفيش غالي علي انا قلبي في ايدي ومفيش غالي علي ولسه ما اتخلقش يا ابني انت ما اتخلقش اللي حيلعب Tako dobro so plesale, da se ti kar Fata Morgana dela pred očmi. Božiče, kakšna Fata Morgana? Kukovca se oglaša. Jo, kukavica, jo, je pa meni se ful mudino, mene otroci čakajo.
Prosti, Anitka. No, kam pa greva? Ti kar tukaj počakaj. Jaz moram iti, ker je ura tako pozna, da je že skoraj grozna. Ti me pa res kar tukaj počakaj, da bo potem, ko se vrnem, naprej gledala posnetke in morda še skupaj zaplesala. Aha, prav. Božiček, gleda, ne pozabiš oddati kakšno darilo. Vse bom dal, kar jih imam. Adijo. Adijo. No, tega le sem pa res pozabil. Ja. Adijo. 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 Adijo, Anita. Adijo. Vi, dragi otroci, pa hitro v posteljo in sladko spančkajte. Zjutraj, ko se boste zbudili, pa vas bodo že čakala tale darila. Sicer se pa jutri zopet vidimo, ob isti uri. Velja? Adijo. Adijo.